quelle poche, insomma, e mene spravi eno drugo razpoloženje, tako se mi zdi, da me pomiri. To prasketanje, ko poslušam, me odpelje tudi daleč stran. In takrat se mi zdi, da se povežem s seboj. Na en zelo lep način. Zdaj pa na not, takole. Eva, takole malo. Tako, ups, malo težko, ne? Skrbuska, tako. Zdaj pa gremo malo po petah. Pete. Zdaj pa čim bolj visoko. Tako, metko počasi. Tako, pa dol. Spet pete. Pete. Čaki, ne. No, daj, roka. Kaj ti gre zelo hitro. Kapa. Medo hoče biti prvi, lega. To je drevo, ki ga je izrezal oče. Ma plus ma, pa tukaj srčo kot spade. Tukaj to pomeni Marjan plus naša. Čeprav bi mogel biti tukaj O, ker bi mogel biti oči plus maša. Nima materijala, več ne bo ga tu prejšnji za 110, 20... Jaz mislim jutri, da narediš to, kar se tiče kontrolne, da v redu opraviš v redu, pa pa predahneš, pa pa imaš plesne naprej. V redu? Kaj zelo te menim, da nastop že hmalo. V petok. Kaj bo znala, boš pa doma nastopala mami. Kaj? Boš? Babica. Ja, boš? Se že znam. No. Kaj ti ne bi v tistih dni čez držala mama? Zdaj več. A ne? Ja. Če čas je pa rada pobila. Kaj bo moja mami bi lahko. Pošla bi ja, ne? Ja, se bomo zmenili točno pa jaz, da, jasno. Pa oči. Seveda. Vedno me je zelo hlodem vleklo, bala sem se samote in sem se dosti zgodaj potem poročila. Takrat bi jaz lahko rekla, da to je bil usoden moški mojega življenja. Ne rečem, da je manjkalo tega, midva sva se imela rada, ampak bilo je preveč težkih stvari, tako da nisem mogla v tem zakonu zdržati. In sta mi ostala iz tega zakona dva sinova. Ni bilo lahko. Sem ostala sama in ranjena sem bila. In tako. Težko sem jima bila oče in mama. Mm-hmm.
je. Ja. Ja. Ne. Hej. Ne sme. Tukaj, hop. Tako, miruj. Mene poglej. Miruj. Ficko je naš, vidiš? A ja, to je za na drevišček. Ja, pa ni nujno. So lepe oblike, ne? Lušne, ja, pa ja, tale smarekca. Otroc delali. Lušne. Uh-huh. Joj, mi smo imeli doma tudi zmeraj, tukaj veselje s tem. Ja. Ti se tebi je fajna, ne, zdaj, da tako živimo, da so še, uh-huh. da si obkrožena z rejništvom. Uh-huh. Hm? Vedo, veš, če bi namela v truk rada, potem bi rekla, vozi izpod. Tako pa rada otroke, da so življeni okoli mene, veš. Ja, ja. In jaz sem preštela, koliko otrok je šlo čez najne roke tukaj. 14 dušic. Joj, te čist za vsakmu mi srci bolo. A ne? Čist za vsakmu. Sprejemaš, pa z rok spustiš. Mm-hmm. Ne? In kaj je tep težje? Vse. Začetki težje ali konci težje? Bernarda, vse je težko. Ja. Vam rekla, kaj je težje. Na, pecem. Boš pil, pil, pec. Pil, pil boš, le. Petko. Upala. Ja, s tekom sem se začela ukvarjati pravzaprav bolj iz ene potrebe, iz ene nuje. Bilo je pa to povezano z odhodom enega mojih rejniških otrok. Ko me je zapustil in takrat se mi je zdelo, da imam to bolečino res tako močno, da je ne morem tako premagati, ne? Niti sede, niti samo s hojo. In tukaj mi je tek zelo veliko pomagal in tako kot imaš lahko rad ljudi, živali, imaš lahko tudi rad pot. Evo, in to je ta moja pot proti Sveti Gori. Ja, to si že, malo študirala, kako boš, a ne? Kako ga bom nazjala? Aha. Študiram. Nazjala? Zaradi mamice, ja. Kaj nam je pelo. A ja, ti še zmeraj to precej leži na duši. Hm? Jabolki, jabolka, kje pa si? Ja, pridno, jo se vede bočka, se jape. Tako, ja. Tisto, kar mene pri vas zmeraj in najbolj z vsega gane, res to, a veste, vi imate tega otroka rad. In jaz sem srečna zaradi tega, veste? Ja, evo, Bernarda, pa se je dve let že, kako? Ja, že tretje leto rineva midva. Parka, Špinčič. Ja. Ja, jaz vam bom kar tako povedal. Začetki so bili težki, ja. Ne? Kar se tiče odločitve, da sem jaz vam zaupal otroka v vzgojo in varstvo. Ja. Pa ne zato, da vam ne bi zaupal, ampak pri sebi sem mogel počistiti. Ne? Dokler sem jaz jamral, pa tarnal, pa ja, se res hudo, je bilo obema. Ker včasih je bil problem, kdaj, pa še en let, pa je gledala na koledar še 3 mesece in je bila skos našponana, ne? Ja. Tudi če zančka si rekla, da ja, mogoče še 3 leta. Ooo, 3 leta. Ja. Ja. Živjo, včerkica.
Živjo? Ja. A si v šole prišla? Ja. Na pridi. Kaj je ti srče? Ja, moja bo naredila osijo. Kaj ste plesali? Agatu. Agatu? Daj, zapoj. Daj, tle ne moš. Na kaj s tabo? Na kaj s tabo? Zapoj malo. Tudi, že kako se... No. Mili Wrecking Ball. A to bo pa utipkala na Ata Google, bo verjetno vedel, kdo je to. A pa je to ta pesem in ti znaš na to pesem plesati. No, fino, pa bom ško pokazala. Moja mama je imela ka svojo veliko ljubezen, ampak predno sem se jaz rodila, se je mama z mojim očetom razšla. Mama ni imela možnosti, da bi imela pri sebi, tako da sem stara 9 mesecev, me je oddala v varstvo moji dragi teti Minki. Mame jaz nisem mogla sprijemati kot mame. Znotraj mene je bilo to tako, kot da je ona moja tujka. Ali pa recimo mašina za pljuvati denar, nove smuči in tako naprej. Ne. Spomniš? A ne? In da tudi ti nisi bila slab človek za to, če si morala jaz mene dati gor. Jaz sem vedela, da lepš ne bi bilo nikjer teb, ki je bilo gor. Ja. Ja. Nikjer. Ja. In ti se je, kada ves čas, ki si me nesla, da si jokala. Pa koliko ti jokala dol in gor. Ko si me hodila obiskvati? Ja. Tole kopalnico delam s posebnim namenom in sicer za svojo hčerko. Zato, ker jo imam rad, po drugi strani pa zato tudi, da bom pa lahko rekel, wow, tole ti pa oče naredil in se mu lepo malo pohvalil. Moja preobrazba, da sem končno v zavestu, da ne bi delač prišel s načinom življenja, ki sem prej živel ga, ne. Prvič sem se uničval z alkoholom, nekaj je bilo tudi droge, to smo pač eksperimentirali, molci in sreč me ni potegnal. Imam pa, kakor sem že omenil, na hrbtu pripeto, tako se reče, prikolico, polno gnoja, ki ga vlečem iz svoje preteklosti za sabo, ampak se trudim iz dneva v dan po kakšno lopatko dol vršt. Je že malo lažje, čutim, ampak imam še dosti dela, tako da pot sem si zbral, mislim, da je to prava, se pravi, samo poti se moram držati, ne smem zaviti z nje dol in to je to. Sem na pravi poti. Si v redu? Ko bom na hlih, bom že povedala. Ja. Kad bo prepozno. Dobar. Se boš malo odpočila, na. Saj se bom samo bavila. Prav, prav, saj se boš, ja, v redu. No, evo. Ok. Gučalca dol, lepo. Malo dol, ja, v redu. Ampak leta so šla. Starejši fant je šel po svoje v življenje. Ne vem, on je odšel. Sredi študija. In on je naredil samomor. In
če se danes ozrem nazaj, ker tega je že pač leta so menila. Ampak da to je verjetno res najtežja stvar, s katero sem se v življenju srečala. Ja, Jaka je moj drugi sin. Ja sem rekla, eden je umrl, drugi živi. Pak živi na živi stran in živi po svoje. Imate desicen dana. Noč nima. Noč nima. Nič nima. Moja mama umrat, ne? Čeprav je zelo zategnjena. Mi je dala stanovanje, zdaj mi ga vzela. Jo imam zelo rad, znači ne zameram. In mi je tera v komuno, ne? Da se bomo še zdraviti kaj. Očesa, ne vem, ampak mama je mama, ne? A kdo je mene pogledal, ko sem bil star 5 let, pa je bil fotr pijen? No, niko in ništa. Jaz, zakaj bi gledal? Ma pa profesijo, da črpa te energije in potem modruje drugim ljudem. Je pa se mene, samo pare v džep, pa priče mi. Ali pa Mercator lauf akuratno. Jaz mislim, da je boljš, da je tako zdaj. Bil je prisoten, bil je precej... Na en način je lahko tudi kaj veliko dobrega tukaj naredil. Ne? Ampak s tem, kot on svoje življenje živi, se mi zdi, da tako kot živi, da jaz tukaj ne morem imeti zanj prostora. Včasih si mislim, živ je si že to veliko. Velika razlika je, če si živ, ne? Imaš življenje, imaš možnost. Žinko! Žinko! Timotej je bil star tam, nih 8 let, Jaka pa nih 5 pa pol. Ja, sigurno, da je imel Timotej tako očetovsko vlogo, bolj odgovorno. Tako skušal je seveda tudi gledati na Jaka, ta ni bil tako brezskrben, ne? Zame skrbel, ne. Pa smo, jaz sem bil v Mariboru, v šoli, on je bil že v Ljubljani. In se pa cilj RSD jedel, Hofman, ne. Cilj ga pojedel, ga piček po pičke, ne. In pa ni bilo nač, kurac, sam bum je bil beden. En let sem trpel, ampak zdaj pa ne trpim več. Pač, šel je po svoje. Jaz pa hodim po svoje zemlje, ne. To je to. In se nam, jaz se ne pustim. To se mi zdi, takrat sem potem bila sposobna enega odmika in da sem se sama vprašala, ali hočem sploh še živeti, ali bi rada odšla tako kot je on, ali pač na kakršen koli način. Ali mi je sploh do preostanka življenja, ne? Prav tako sem tehtala to vprašanje, no. In pa sem se odločila, da želim živeti. In včasih sem si tudi mislila, če je bilo njemu pretežko, da bi moral samo zaradi mene živeti, je boljš, da je odšel.
To lahko rešim. Če človek v kurcu, daj mu moža spičko materina. Kdo da mi možnost? Gospod Šiko mi da možnost. Jaz sem jaz, pizda. Jaz sem do konca, pizda. Jaz jih ne morem tako točno reči mama, ne? Ampak jaz imam te otroke zelo tako, jih na nek način posvojim in tako, kot da jih tako ogrejem. Rada imam pa vsega posebej. Včasih se mi zdi, da lahko za njih naredim več, kot sem za svoje otroke. So bili trenutki prej, bolj na pogost, tudi zdaj se zgodi kakšen dan, ki del iz rok spustim, pa neham razmišljati, kaj počnem, pa pogledam čez okno, pa pomislim, to mne za mene pa moja hčerka, ne, v sosednji hiši. In kakšen dan pride, da si vzamem frej in imam čas, ampak je otrok pri sosed, ni pri meni, jaz sem pa sam doma in to je zelo hudo. Ker bi si mislil, kako bi bilo lučno, zakaj pa ne bila ona zdaj pri meni, zakaj mora pa tam biti. In to me je od začetka ful motil. In sem se požeril sam sebe, svoje možgane pa svojo glavo, dokler nisem dojel, da tako mora biti. In tako je tudi najbolj za otroka. In kaj enkrat vidiš, kaj je najbolj za otroka, pa da to funkcionira, da je to res dobro za njega, pol si meren. Dokler pa tega ne sprejmeš, pa dokler sam sebi ne priznaš, da je tako bolj, si pa revoš, si pa lahko skozi sam si kiraš, pa glavo razbiješ. Nič bolje. Razi, da se mi naučil srav gor. Zdaj pa čukaj, počakaj. In imam res lep poklic. Tako da lahko te premrzle in premrle dlanine, take okamenele srčke in mečken, nekak malo noter diham pa tako. In se mi zdi s tem vedno, vedno znova tudi malo sebe potolažam in malo Bernardko in potem eno tako plašno odraščajočo srnco in to in on. In tako zdaj s tem, če sem jaz dovolila ta pogled v moje življenje, mogoče bo kdo kakšno nitko iz tega potegnil in bo kakšno iskrco lahko si zakuril. In ena iskrica tu, ena tam, pa imamo. Ne? Lahko velik kres. In še to, ne, da kljub samo, rekla, kljub samo, jaz imam življenje res rada. Jaz mu nimam kaj, ne, niti kaj učitati pravzaprav, jaz ga imam rada. In jaz želim tako živeti, da lahko pol na koncu tudi ob odhodu rečem, evo, hvala, gremo.
tri, štir. Jaz pa pojdem in zasejam dobro voljo pri ljudi. Meni roki noci sonce, drugi roki zlati skup. Dol vesele pesmi poje, gre po svetu laki kjup. Pa pojdem in zasejam dobro voljo pri ljudi. Meni roki nosi sonce, drugi roki zlati sneg. Bistri potok, hitri veter, bele zvezde vrgo rak. Eto zavodja do konca. Sari, malo sem zamotil. Pa ne, ne bom več igrala. Ja, prvo, pa pa nekaj, pa jutri naprej. Kaj? Se zmeram zamotil. A res? Ja, tudi to se zgodi, a ti sem kaj? Ne. A res? Pa pa ti mene uči kitaro, prav? Aj prav? Ne. Ja, kako ne? A gremo še enkrat spet? To! Tole, ta zadnjo, ajde, kaj, kaj ti sama poješ. Ne, da prišli to, pa pa. Ajde, gremo. Tri, štir, jaz pa pojdem in zasejam dobro voljo pri ljudi. Meni roki nosi sonce, drugi roki zlati sneg. Vesele pesmi poje, gre po svetu laki hnev. Čemu kdo nastavi zanko, na dobro voljo pri ljudi. Meni roki nosi sonce, drugi roki zlati sneg. Bistri potok, hitri veter, bele zvezde vrgo rak. Eto zanodja do konca, tega širega sveta. Jaz pa pojdem in zasejam dobro voljo pri ljudi. Meni roki nosi sonce, drugi roki zlati sneg. Meni roki nosi sonce, drugi roki zlati sneg. Bravo! Nosi, da nama gre. Ali bolj?